Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v Facebook pogovoru. Imamo danes, to vedno rečem, pa vseeno se bom ponovil, zanimivega gosta. V naši družbi je Nik Razboršek. Nik, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi tebi, Anže. Lahko rečem sploh teniški upokojenec, glede na to, da si včeraj zmagal na Telemach državnem prvenstvu oziroma na Telemahovem turnirju v Sloveniji. V bistvu bi težko rekel, da je še čisti upokojenec, zato ker veliko nas tudi potem, ko zaključimo že nekako tisto res aktivno pravo kariero, ostanemo predvsej v tenisu, tudi sam imam precej ligaških tekmovanj še vedno, tako da moramo ostati aktiven na nek način, ker je to konec koncev nek način preživetja za nas, tako da ostajam še vedno aktiven do neke mere, ni to več profesionalna kariera. Jaz se včasih pošalim zdaj za sebe, da sem tudi v bistvu bil rekreativc, ampak grem še vedno tako, da kakšen turnir odigrati, nekako da pridemo v formo, predvsem za tista v bistvu ligaška tekmovanja, ki me čakajo, zdaj že v Italiji že naslednji teden, malo kasneje potem maja, pa še v Nemčiji pa Avstriji, tako da bom rekel, da sem nekje vmes zdaj, no. Kakšna je organizacija teh turnirjev? Tenis Slovenija se trudi, da bi imeli tudi člani v Sloveniji čim več takšnih turnirjev. V zadnjih 2 sezonah se je to dvignilo na višji nivo. Ja, sigurno. Moram reči, da tukaj je sigurno zveza naredila dobro stvar. Predvsem se spomnim tistih časih, ko sem jaz še aktivno igral, dejansko ni bilo tudi nobenega prizmanja na teh naših turnirjih, tako da so bili turnirji sigurno veliko manj zanimivi, kakor so zdaj. Tako da se je s tem vsekakor dvignila neko zanimanje za te turnirje, kvaliteta turnirjev tudi, tako da tudi kar se tiče pogojev, moram reči, da so zelo dobri, kar se tiče za naše razmere, tako da jaz, če imam le čas, se z veseljem odzovem kakšnemu takemu mobilu, na kakšen tak turnir, tako da lahko rečem, da se čisto uživo in upam, da bom lahko še kar nekaj odigral, no. Ne morem si pomagati, da ne bi opazil, glede na to, da se tako vidi modra majica Dallasa. Zakaj je ravno ta danes? Pa se mislim, da zdaj danes nas večina, ki nas spremlja mogoče malo več košarko, jaz se spremljam kar dosti, sploh NBA, nas navija za Dallas, konec koncev zaradi Luke, ki je res nek poseben talent, se mi zdi, tako da tudi sam velikokrat ostanem še pozno v noč po koncu, da pogledam kakšno njegovo tekmo, tako da sem sigurno velik navijač in imam zelo veliko željo, da bi enkrat prišel do Dallasa, da pogledam ene par tekem tudi v živo. Vem, da je bil Aljaž ravno pred kratkim in je rekel, da je neko posebno doživetje, tako da vsekakor upam, da tudi jaz malo pripotujem tja, da si lahko še v živo pogledam kakšno tekmo. Nisi torej še teniški upokojenec, že pa razmišljaš tudi o tem, da bi po tenisu ostal v tenisu, če lahko temu tako rečem, glede na to, da si zdaj tudi teniški trener in da je tvoj varovanec Žiga Šeško, ki je izjemno nastopal na zadnjih turnirjih. Kako ti gre, kako si se znašel v novem poslu? Sigurno je v bistvu malo drug posel, no, nekako si jaz rečem na drugi strani igrišča. Ampak v bistvu takrat, ko sem jaz zaključil svojo aktivno kariero, se pravi po tistem Davis Cupu, mislim, da 2 leti nazaj, je bilo v bistvu sledilo tisto COVID obdobje, ko je bilo vse zaprt, no potem pa smo se v bistvu slišala z očetom od Žige in me je on kontaktiral, če bi lahko mogoče kaj sodelovali in jaz sem definitivno vedel, da hočem to početi v prihodnosti, da ostanem v tenisu, da v bistvu predam te svoje izkušnje, znanje, ki ga imam kar nekaj, verjamem, naprej mlajšim igralcem, tako da sem bil zelo vesel, ko me je kontaktiral. Žiga je, ker je super fant, ekstremen talent, takšen talent, ki jih mi nimamo veliko v Sloveniji, sigurno ne v vsaki generaciji, tako da je pa sigurno nekaj drugega, no. Trenerski poklic je precej drugačen od igralskega, bom rekel, po eni strani mogoče še bolj naporen, ker je veliko več nekega razmišljanja, mogoče fizično ne rabiš toliko delati, ampak je zelo veliko enega planiranja, konec koncev odgovornost velika, tako da sem se lotil tega zelo resno, nekako sistematično, bom rekel, tako da verjamem, da mi gre dobro. Tudi Žiga, mislim, da v tem letu pa še malo, ko delava zdaj, je zelo napredoval, tako da verjamem, da ima tudi v tem poklicu jaz še kar nekaj take svetle prihodnosti. Žiga je ravno v letih, ko si bil ti med najboljšimi mladinci v Evropi in ko si nekako
razmišljal o tem, da odideš v tujino in potem si odšel v Španijo. Kako gledaš na tisto odločitev zdaj z časovne distance? Je bila prava? Kaj bi predlagal staršem, ki morda razmišljajo pri teh letih oditi v tujino ali ne? Ja, zdaj za sebe osebno lahko rečem, da ta odločitev v Španijo ni bila prava, zaradi tega, ker sem prišel nekako v okolje, kjer ni bilo preveč dobro urejen, kar se tiče samega tenisa in ostalih stvari. Moja kvaliteta tenisa takrat definitivno ni napredovala, je precej stagnirala, bi rekel, tako da je pa res, da sem imel kasneje še eno izkušnjo s tujino z Avstrijo, kjer pa je bila slika popolnoma obratna. Tako da svetoval bi staršem, da če grejo pri teh letih, v bistvu, da otroka nekam pošljajo, je treba res dobro preveriti, kako se tam dela, kaj se dela, ker velikokrat v bistvu vidimo, da ni v tujini nič boljše, oziroma da verjamem, da imajo v Sloveniji trenerji kar precej znanja, sploh pa mogoče zdaj mi s to novo generacijo trenerjev, ki smo dali v bistvu veliko tenisa, v bistvu, ki smo ga veliko preigrali, verjamem, da imamo veliko izkušenj pa znanja, da lahko več kot konkuriramo tujim trenerjem. Tako da še enkrat svetujem, da če se že odločijo za to, morajo res dobro preveriti, kam pošljajo svojega otroka, ker velikokrat v tujini ni boljše, kot je pri nas. Tako da to bi bil nekako moj nasvet za njih. Omenil si Avstrijo, tam si treniral tudi z Dominikom Thimom. Kako je šla tista zgodba? Zakaj se je končala? Ja, tista je bila, moram reči, da zelo pozitivna zgodba za mene, pa še samo neko okolje, kjer je bilo kar nekaj zelo dobrih igralcev. Jaz sem bil takrat, mislim, star 17 let, tako da smo bili nekako zadnjo leto mladincev. Smo imeli zelo lepo ekipo, jaz, Dominik Thim, Denis Novak, ki je tudi konec koncev top 100 igralec. Potem je bilo tam še nekaj starejših igralcev, ki so bili zelo uspešni na Futures pa Challenger nivoju. Imeli smo fantastičnega trenerja Ginterja Breznika, tako v tistem letu je vsekakor moj tenis zelo napredoval in sem v bistvu zelo hvaležen za tisto leto, ko sem ga tam preživel. Je pa bil malo problem, ker ne to, da sem bil jaz toliko časa tam gor, jaz sem bil takrat še v šoli in sem imel mogoče malo več težav potem, ker enostavno nisem mogel zaključevati srednje šole, tako da sem se nekako po enem letu odločil, da bi se vrnil nazaj, da lahko nekako šolo v miru zaključim. Potem so si tudi tukaj našel trenerja, Davida Lenerja, s katerim mislim, da sva zelo dobro delala, v bistvu nadaljevala to delo, ko sem ga že tam v Avstriji opravil, tako da je bil ta prehod v bistvu dosti gladek. Tako da se tudi moja kariera pol naprej razvijala precej dobro, kar se tega tiče, tako da glede same Avstrije pa lahko rečem, da je bila to zelo dobra poteza, tudi koncev dosti blizu. Jaz sem se v bistvu na tedenski bazi vozil tja nazaj, kar je bilo sicer dosti naporno, ampak še vse je nekako šlo. Tako da na koncu v bistvu, ko pogledam za nazaj, je bilo zelo tako uspešno leto, veliko sem pridobil nekih novih izkušenj, tako da sigurno neka dobra poteza zame takrat. S kakšnimi občutki si morda sploh končal svojo teniško kariero? Vemo, dobri mladinci, ni nujno, da so potem tudi dobri člani, tako da zdaj, ko imaš mlade fante, ki jih treniraš, kako nekako držiš to, da ne poletijo preveč v nebo, da je to šele začetek nekega dolgega potovanja? Ja, jasno je, da je to v bistvu enemu fantu, ki je mogoče star 13, 14, 15 let, težko razložiti, da je v bistvu to, da je tenis tek na dolge proge, ne pa šprint. Tako da isto je v bistvu starši, tako da oni so zelo v tistem trenutku, mogoče v času jeti, je pa treba se zavedati, da je to dejansko nek maraton in da v bistvu mogoče rezultati v tistem trenutku so pomembni, jaz rečem, da so vedno pomembni, ampak niso pa najbolj pomembni, sploh v teh mladinskih kategorijah. Je zelo pomembno, da se dobro dela, da se sistematično dela, da se ve, kaj se dela na vsakem posameznem treningu, ker samo tako v bistvu gradimo nekako igralca oziroma igralko, da lahko nekako eksplodira potem v članski konkurenci, ker je v bistvu najbolj pomemben, ker konec koncev se potem ta prav tenis začne šele nekje od 17. 18. leta naprej v članski konkurenci. Vse, kar se pa prej dogaja v mladinskih, je pa v bistvu neka priprava za pol tistem, bom rekel, krut profesionalni kruh, ker se potem služke pa res je zahteven definitivno, ampak če narediš prej v bistvu teh mladinskih konkurencah dobro bazo, jaz verjamem,
da se da potem tudi na tistem profesionalnem nivoju kar neki dosežke. Se pravi, vedno imamo v Sloveniji nekaj talentov, ki imajo potencial, da v bistvu lahko tudi kasneje v članski konkurenci naredijo kar nekaj, tako da tudi zdaj jih imamo in verjamem, da če bojo delali dobro, da sigurno bo imela Slovenija še take igralce, kot so konec koncev bili Aljaž, pa oba Blaža, pa Grega. In verjamem, da jih mogoče lahko v prihodnosti sigurno še kdo preseže, kar je v bistvu, mislim, da tudi naša želja in naš cilj celega slovenskega tenisa. Moje vprašanje je bilo malce predolgo, pa morda še tisti začetek, se ti je bilo težko sprijazniti, ko si zaključil kariero. Te kdaj žal, kdaj pomisliš, če bi takrat naredil tako, pa bi šlo lahko vse po drugi poti. To so verjetno določeni trenutki, ki potem odločajo. Ja, sigurno, mislim, da mogoče vsak ima do neke mere, ko zaključi kariero, ima tudi kakšne pomisleke glede kariere, da bi lahko kaj boljše naredil. Tudi jaz bi sigurno lahko kakšno stvar boljše naredil. Konec koncev smo se mi tudi učili, nismo mogoče še imeli pred sabo tudi takšnih igralcev, katere bi lahko spraševali za prav veliko nasvetov, tako kot imajo danes v bistvu mladi igralci. Tako da definitivno bi lahko neke stvari boljše naredil, verjamem, da nisem mogoče v popolnosti izkoristil svojega potenciala, ampak še vsem pa mislim, da glede tako, ker je krut ta šport, mislim, da sem uspel, da sem precej solidne rezultate dosegel, sem bom rekel, kar solidno kariero, vedno bi se pa dal še kakšne stvari boljše narediti, ampak v bistvu za tega bom te napake, ki sem jih sam naredil, bom probal pač v trenerskem delu nekako popraviti pa usmeriti svoje igralce v še boljšo pot, kot sem jaz sam. Hvala lepa, Nik, za tvoj čas in verjamem, da ne samo svoje igralce, če koga kaj ne zanima, naj te kar vpraša, kaj ne, ko te sreča. Vsekakor, brez problema. Hvala lepa in srečno. Hvala, živjo.